V veliko veselje mi je, da vas lahko pozdravim. Moje ime je Andrej Kržan in prihajam z Kemijskega inštituta, kjer vodim tale projekt s tem imenom Plastice. V okviru projekta organiziramo zdaj že ne vem kater dogodek na temo trajnostnih vrst plastike, torej predvsem bioplastike. In naš cilj je, da bi za svojimi aktivnostmi dosegli kar se da široko skupino poslušalcev, različnih javnosti, ki bi jih to lahko zanimalo. Običajno se srečamo s tem, da tematika plastike pa kombinacija plastike in trajnosti zelo zanima različne javnosti, pravzaprav tako strokovne, kot tudi popolnoma laične, širšo javnost in tako naprej. Običajno je moja trditev, če bi bil na avtobusu, pa začnem govoriti o plastiki, pa okolju, ne, da prej ali slej, če imamo dovolj časa na avtobusu, se bo cel avtobus o tem pogovarjal. To je moje trdno prepričanje. Ta tema je silno zanimiva, ima tudi seveda velik pomen, posebej v današnjem svetu in zdi se mi, da tudi vedno bolj. Tako da upam, da bomo lahko nekatera vprašanja, ki se ob uporabi vseh teh čudovitih materialov pojavljajo in je tudi prav, da se pojavljajo, tudi razni dvomi so zelo na mestu. Upam, da bomo lahko na nekatera ta vprašanja skupaj danes odgovorili. Upam, da boste dobili kaj uporabnih informacij glede tega. Tako da, no, boste potem povedali, na koncu imamo okroglo mizo, pa se lahko zelo neposredno o tem pogovorimo. Preden nadaljujem, bi omenil par tehničnih zadev. Zdaj, verjetno vidite, da so v dvorani kamere, mi bomo vsa predavanja snemali, tako da bi predavatelje prosil, da kasneje pri sprejemni mizi ali pa morda pri kolegici Petri Horvat podpišete izjavo, seveda, če se z njo strinjate, da dovoljujete, da se predavanje snema in potem tudi uporabi, da ga postavimo na naš YouTube kanal, ki ga imamo. Zdaj, ta YouTube kanal, ne vem, če ste ga že kdaj srečali, nam dejansko zelo dobro deluje. Celo do te mere, da včasih rečem, se pravzaprav ni važno, koliko ljudi imaš v predavalnici, ker ljudi v predavalnici imaš, ne vem, 50, če si zelo zanimiv, če si naredil veliko propagando, morda 100, medtem ko daš predavanje na internet, si pa to predavanje ljudje ogledujejo. In ogledujejo si ga stalno, vsak dan kakšen, tako da se ti s časoma nabere zelo veliko ogledov in resnično dosežeš mnogo ljudi. In to pot izkoriščamo in bi jo radi tudi vnaprej, tako da upam, da se boste predavatelji odločili, da nam omogočite tak pristop. Po drugi strani pa mislim, da promovirate pravzaprav tudi sebe in svoje sporočilo, ki ga imate, kar je seveda tudi vredno, po mojem, propagirati tam širše. Torej, predavanja bodo v slovenščini. Žal se vam moram opravičiti v imenu tujega predavatelja, ki smo ga imeli predvidenega za popoldansko sekcijo, dr. Herbert Bözelt iz Graza, ki bi nam bil pravzaprav glavni predavatelj na temo biorafinerij, je žal zbolel. V petek me je obvestil, mislim, da je kar močno zbolel, v petek me je obvestil, da se ne bo mogel deležiti in od petka do danes nisem mogel nekako najti zamenjave tako na hitro, sploh ne tako kvalitetnega predavatelja, tako da bo žal ta tematika, ki sem se tudi jaz močno veselil, torej tematika biorafinerij, ostala mogoče ne do konca obdelana in se bomo morali na to temo vrniti kdaj kasneje. Mislim, da je tematika tako zanimiva, da jo bomo gotovo tudi v prihodnje nekoč močneje obdelali. Mislim, da verjetno v sodelovanju z visoko šolo za tehnologijo polimerov
prav gotovo, glede na to, da poznam nekatere njihove načrte, ali pa skor bi rekel naše načrte lahko, kako razvijati to področje. Ne vem, če je še kaj drugega za moment, če me kdo popravi, program upam, da ste dobili. Še eno novico imam pravzaprav, ki je zanimiva, pa vsaj mene tudi zelo veseli, na našo prošnjo, da bi komisar Potočnik dal nagovor za naš seminar, se je on pozitivno odzval, tako da bomo potem, ko spregovori še dekanja Visoke šole za tehnologijo polimerov, si ogledali tudi ta prispevek. Mislim, da je to tak lep dokaz, da tematika, o kateri govorimo, ima pomen. Ima pomen, ima zelo velik pomen pravzaprav v strategijah na nivoju Evropske unije. To so tematike, ki se jih podpira, ki so silno interesantne. In na primer, ravno pred nekaj dnevi, 7. marca, torej še ne 2 tedna nazaj, je Evropska komisija in komisar Potočnik dala v javnost v diskusijo tako imenovan, mislim, da zeleni papir, temu reče, torej green paper ali zelena knjiga, ravno na tematiko plastike in vpliva plastike na okolje. To je dokument, ki poziva javnost, širšo javnost, tako strokovno kot laično, da sodeluje v diskusiji, kako pripraviti nove strategije in politike glede plastike, še posebej v odnosu na okolje. Tako da, ravno čez vikend sem gledal nagovor, ki ga je imel komisar, mislim, da je zelo zanimiv, da se ga videti tudi na YouTube, verjetno bomo link pripravili do tega na strani našega projekta. Tako da, včasih, seveda, ko se ukvarjamo s temi zadevami, imamo občutek, da brcamo v tamo, bi rekel. Nekaj se trudimo, pa mnogokrat imamo občutek, da gre v prazno. Pa dejansko ne gre v prazno. Ko to področje pogledamo, se premika vztrajno in tudi občutek in vedenje o tem, da gre za pomembno vprašanje, se veča in se veča povsod, ker mislim, da imamo lep izziv za naše delo. S tem bom zaključil kratek nagovor, povabil bi gospo Silvo Roncelli, da nam da vas pozdravi v imenu Visoke šole za tehnologijo polimerov, ki je soorganizator tega dogodka, na kar smo silno ponosni. Silva, prosim. Hvala lepa za besedo in lep pozdrav vsem v Slovenj Gradcu, zasneženem. Nažalost, čeprav se bližamo pomladi, je vreme še vedno tako, da se zima nekako ne da. Ampak to seveda ne bo motilo našega dela, morda celo boljše, ne, da imamo občutek, da smo notri na toplem in da imamo priložnost, da se pogovarjamo in dogovarjamo. Torej, Slovenj Gradec je tudi mesto, kjer ima sedež Visoka šola za tehnologijo polimerov in hvala za to priložnost, da smo lahko soorganizatorji tega seminarja. Visoka šola za tehnologijo polimerov pravzaprav opravlja zelo pomembno poslanstvo v slovenskem in upamo tudi v mednarodnem prostoru. To se pravi, izobražuje diplomirane inženirje z področja tehnologije polimerov in tudi magistre inženirje z tega istega področja. To je zelo, bom rekla, področje, kjer hitro raste in ki zahteva tudi ogromno znanja. Mi smo edina tovrstna inštitucija v Sloveniji in zato smo pravzaprav še bolj zavezani k temu poslanstvu, da dvigamo nivo znanja z področja plastike, polimerov in da na nek način povezujemo uporabnike in pa tiste, ki kujejo znanje na tem področju. Tak seminar na to temo, ki je zelo aktualna, je pravzaprav dobrodošel tako za naše študente, ko vidim, da tukaj sedijo, kot za naše visokošolske učitelje in tudi za tiste, ki prihajate iz industrije, iz gospodarstva, ki željno pravzaprav rabite oziroma ste željni tega znanja
In se mi zdi, da je to pač taka priložnost, kjer lahko nekako poglobljeno tudi o tem še kaj izvemo, kaj razpravljamo na to temo in bogatejši gremo potem v svoje delovna okolja. Jaz bi samo to še dodala, da Visoka šola za tehnologijo polimerov, čeprav ima ta naslov, da se ukvarja predvsem s tehnologijo polimerov, ima akreditirane še dva zelo zanimiva programa za industrijo, za gospodarstvo, to je interaktivni informacijski sistemi z spletnimi tehnologijami in pa vgrajenimi sistemi, to sta dve smeri, in pa program trajnostno inženirstvo, ki jo pa nikako ne moremo nobenega od teh programov zagnati na nek način in nekako, ko pridete iz tega seminarja, izkoriščam namreč tudi to priložnost, da v svojih sredinah še obvestite druge, da tudi ta dva programa sta pomembna v našem slovenskem okolju in še nekaj, da seveda sta tudi direktno ali pa indirektno povezana s tehnologijo polimerov, ampak o tem ne morem več razpravljati. Hvala lepa za to priložnost, da smo lahko soorganizatorji in vsem, ki ste prišli, želim uspešno delo in veliko novih idej in možnosti za izboljšanje stanja na področju, kjer delujete. Hvala. Spoštovane gospe in gospodje, plastika predstavlja osrednji del našega modernega življenja. Je vsestranska, trpežna in močna. Sestavlja številne izdelke, ki jih kupujemo in uporabljamo. Ko se omenjenim izdelkom izteče njihova življenjska doba, pa lahko nekatere izmed lastnosti plastike predstavljajo resen problem. Še posebej ob neprimernem ravnanju. To je bil tudi povod, da sem pred 10 dnevi predstavil dokument komisije z naslovom Zelena knjiga o evropski strategiji za plastične odpadke v okolju. Ta dokument predstavlja začetek 3-mesečne javne razprave, v kateri imate vi in tudi vse ostale zainteresirane skupine priložnost, da z nami delite svoje poglede in seveda ideje o naših naslednjih korakih. To je pomembno, saj rezultat javne razprave lahko postavi temelje za prihodne zakonodajne pobude. Evropski državljani se vedno bolj zavedajo problematike plastičnih odpadkov in odpadkov nasploh in so glede tega zaskrbljeni. Poglejte si na primer uspeh nekaterih pobud proti onesnaževanju. V letih 2010 in 2012 si je okoli 15% prebivalcev Slovenije v okviru kampanje Očistimo Slovenijo nadelo škornje in rokavice ter zbirala odpadke, ki so bili odvrženi na podeželju in v mestih. Med njimi je bilo veliko tudi plastičnih odpadkov. Naša zelena knjiga naslavlja najbolj pereče probleme, povezane s plastičnimi odpadki v morskem okolju. Predlaga možne scenarije izboljševanja upravljanja s plastičnimi odpadki v Evropi, da bi to postalo bolj trajnostno in prispevalo k učinkoviti rabi in varovanju naravnih virov. Celotno poglavje pa je namenjeno tudi biološko razgradljivi plastiki. Zelena knjiga je namenjena iskanju odgovorov na vprašanja, kot je na primer, kako lahko preprečimo odlaganje plastičnih odpadkov na odlagališčih. To je velik izziv, saj v Evropski uniji odložimo na odlagališčih v povprečju 50% vseh odpadkov iz plastičnih materialov. Ta odstotek je v srednji Evropi še višji, saj je odlaganje odpadkov daleč najpogostejša praksa upravljanja z odpadki. Vsekakor pa je spodbudna novica, da so prizadevanja za povečanje obsega recikliranja uspešna. V letu 2011 je na primer Slovenija reciklirala že 40% komunalnih odpadkov. S pomočjo zelene knjige pa iščemo tudi odgovore na vprašanje, kot je, kako lahko preprečimo in obvladamo več milijonov ton plastičnih odpadkov, ki končajo v naših oceanih, tako imenovano plastično juho. Gotovo ste že videli pretresljive fotografije želv, ki so se ujele v plavajoče plastične vrečke, morske sesalce in ptice, ki so umrli zaradi uživanja plastičnih materialov ali zapuščene ribiške opreme. Plastika je lahko nevarna tudi takrat, ko je ne vidimo. Ko se razgradi na mikrodelce, lahko doseže najbolj oddaljene kotičke naših oceanov. Plastika namreč ni negibna
in kemični dodatki, nekateri izmed njih so tudi motilci delovanja endokrinega sistema, lahko prodrejo v telesno tkivo in stopijo v prehranjevalno verigo. Poiskati pa želimo tudi odgovor na vprašanje, ali so biološko razgradljive plastike manj škodljive za morsko okolje kot običajna plastika. Bojim se, da na to vprašanje znanost zaenkrat še nima končnega odgovora. Kolikor nam je znano, ko govorimo o onesnaževanju morja s plastičnimi odpadki, načeloma ni bistvene razlike med tem, ali so ti naftnega ali biološkega izvora. Upamo lahko, da bodo kmalu razvili nove materiale biološkega izvora, ki bodo v morskem okolju popolnoma in hitro razgradljivi. To bo pomemben korak naprej k naslavljanju tega, kar se jasno nakazuje kot problematika resnično globalnih razsežnosti. Vprašati se moramo tudi, ali prednosti biorazgradljivih plastik prevladajo nad pomisleki. Biorazgradljiva plastika kaže dobre rezultate pri politiki ohranjevanja in učinkovitega ravnanja z viri, saj temelji na obnovljivih virih. Vendar pa bi namesto biorazgradljive plastike izdelane iz škroba, pridobljenega iz koruze, riža, sladkornega trsa ali krompirja, lahko proizvajali tudi hrano. Uporaba hranljivih rastlin za izdelavo plastike lahko povzroči dodatne pritiske na izginjanje biotske raznovrstnosti. Zato biorazgradljiva plastika, predelana na ta način, ni najboljša izbira. Vendar pa že uporaba druge generacije biorazgradljivih plastik nudi velik potencial in bi jo vsekakor veljalo spodbujati. Vse to dokazuje, kako pogosto so odgovori na ta vprašanja še nejasni. Biorazgradljive plastike se razlikujejo glede na svojo kemično sestavo, nekatere so podobne običajnim plastičnim materialom in se jih lahko reciklira skupaj z njimi, medtem ko je treba druge izzeti iz reciklažnega postopka. Nujno je vzpostaviti sisteme za zbiranje biološko razgradljivih in kompostiranih plastik, da bi se izognili tako imenovanemu onesnaževanju reciklažnega postopka. Vaša konferenca nedvomno pomembno prispeva k širši razpravi. Zaznamuje nov korak na poti doseganja trajnostnih ciljev, h katerim lahko biorazgradljive plastike, izdelane iz obnovljivih virov, veliko pripomorejo. Želim vam uspešno razpravo in se veselim tudi vašega sodelovanja v spletni razpravi o zeleni knjigi o evropski strategiji za plastične odpadke v okolju. Hvala vam za vašo pozornost in lep pozdrav vsem v Slovenj Gradec.